Našo tekmo lahko rečem, da se še enkrat pokazala izredna kvaliteta reprezentance gluhih. Moram pohvaliti predvsem Miho Zupana, mojega bivšega soigralca, Luki Črličeve in vsi ostali fanti. Pokazali so se kot izredno borbena ekipa, neugodna ekipa in tam smo se zdaj imeli časa družati v teh trening tekmah, na treningih. Vem, da zelo visoko ciljo in mislim, da imajo zelo lepe možnosti za osvojitev zlate medalje. Naše slabosti?
predvsem preveliko nihanje med samo igro. Prevečkrat pade koncentracija, ki je povezana s fizično močjo. Ko pade moč, pade koncentracija, pade nivo igre. To moramo izboljšati. Prednosti, ker je dobra ekipa, držimo skupaj. Imamo dva super zvezdnika, ostali igralci so dobri atleti. To sem si želel in igramo ta trenutek zelo, zelo gledljivo igro košarko. Že 3-4 mesece nazaj, ko so me kontaktirali glavni ljudje zveze in Sašo in Miha, sem imel samo en cilj z odlično generacijo ponoviti uspeh iz leta 2004. Tomela to provati, ha?